Država smo ljudje. Torej vsak izmed nas, ki smo tukaj, smo država. Predstavljamo delček države, se pravi tvoj 100-milijonski delček te države, tega bisera, ki ga za nobeno ceno ne smemo prepustiti, bom rekel, na ključem. Na začetku te razprave, ko sem se pač delal te točke, je bilo omenjeno, da so na političnem paketu novi obrazi. Jaz niti enega od teh nisem videl, niti zasledil. Vsi ti obrazi so že v preteklosti delovali v politiki. Jaz mislim, da novi obrazi se kome sedaj spoznavajo, se kome sedaj sestajajo in se kome sedaj spovezujejo. Ker ne vem, katere obrazi so pač mislili, ampak vsi obrazi, ki sem jih kadarkoli videl v državnem zboru ali kakorkoli, že nekako poznam. Med drugim rad izpostavil, da razen Hervardo, se pravi, ki so govorili tukaj pred mano, sem slišal besedo odgovornost. Samo od njih. Se pravi, pozabila se zraven tega še na etiko in moralo. Kaj hočem izpostaviti? Da to, da je vsak človek potreben, se pravi, se zamisliti najprej, ljubiti sam sebe in začeti graditi na odnosu. Ker če imaš ti sam pristen, pošten odnos in tako oseba, kot si sam, tako sporočilo lahko nosiš tudi širši javnosti. Sosedom, someščanom, sodržavljanom. Če hočete tudi drugo obliko, tudi v politike, tako mora biti neka kultura, moramo se zavedati, da smo sami, da če že so določeni ljudje nekje, da se treba, se pravi, odgovorno obnašati tudi ljudi. Se pravi, kaj zadeva politika kot takega v državnem zboru, se pravi, jaz pogrešam, vsemo pogrešam odgovornost volivkam in volivcem. Tudi delavec za strojem v neki fabriki je odgovoren za svoje delo. Jaz odgovornost je, bom rekel, nekega politika za neko svojo netransparentno ravnanje še nisem videl. Če hočeš pridobiti, bom rekel, službo v nekem državnem organu, moraš verjetno prinesti potrdilo od neka zanovanja oziroma, da nisi v dobenem prekazanskem pregonu, to pa v politiki očitno gre vse en voh. To pomeni, ni treba niti potrdila o tem, da nisi nekaj postopil. Kaj se tiče slovenske politike, spet kaj smo ugotovili, med samim delovanjem v stajniškem je to, da se ukvarjajo sami seboj. Preveč se ukvarjajo sama seboj. 22 let se ukvarjajo samo sami seboj, kje bo kdo sedel, kaj, kjer je ljubi bo prevzel, katera firma bo, ne vem, njihova ali jaz ne vem, več, zakaj se sploh nešče ne ukvarjam z nekim realnim problemom, ne. Mi se bodimo, določeni ljudje se bodijo za bolj preživetje. Dragi moji ljudje, v svojem stajniškem delovanju sem srečal otroka, ki ima 12 let in prosi v šoli za malico in kosilo, ker mu je starši, ki so brez posel, ne morajo kupiti. Pa to še ni vse. Ta isti otrok med počitniškim delom, se pravi med počitnicami, opravlja delo v gradbeništvu, da pomaga staršom za preživetje. Kaj po ustavi Republike Slovenije ima 12-letni otrok pravico do dela? Vprašajmo se, kaj je naloga za celim sistemom. In ja, vstajniki so jezni. Skandirali so nas, zmerjali smo zombi. Imajo srečo, da smo še tako mirni, ko smo. Da smo se pripravljeni pogovarjati, da smo pripravljeni sprejemati nekaj kompromisov. In ne govoriti, da se politika do sedaj pogovarjala z pravimi vstajniki. Ker se ni. Mi jih smatramo za podaljšano roko levice, jaz ne bom imenoval skupin, ampak to, s kom se pogovarjate, dragi moji gospodje, nismo ta pravi pristni vstajniki, niso ta pravi pristni štajerci. Ne glede odkud si, moramo vedeti, da Slovenija ni samo v Ljubljani, ampak sega od Pirana do Hodoža. Bravo. In to pomeni, kar zadeva. Vse politične scene mora biti vsake regije en predstavnik, ki bo nosil v, ne vem, ali bodi si v strankarski sistem, ali v sistem državnega zbora, problematiko svojega okraja. Kaj pa ve Ljubljana, kaj se na Ptuju dogaja? Kaj pa vem jaz, kaj se mogoče v Ljubljani? Ne morem vedeti. To pomeni. Se pravi, ve se tudi, da nastavimo kot demokratični aparat, torej politična stranka, v teh dneh bomo tudi verjetno, najverjetno nastali. Naziv pa je točno to, kar predstavljamo. Združeno slovensko ljudstvo. In na kar hočemo opozoriti je to, da se pravi,
bo vsebovala predstavnike posameznih regij, ne samo glede na to, da je rojena na Štajerskem, ne bo zdaj samo Štajerska, ta del stranka je nekaj, se pravi, ta edina, bom rekel, regija, ki je prisotna v te stranke, ampak mi smo se povezovali po celi Sloveniji. Vabili smo širšo javnost. Zato, ker želimo problematiko, se pravi, ki je, potegnemo v eno skupno točko in iskati rešitve po celi Sloveniji, za ves slovenski narod. Ne glede, ali je invalid, ali je upokojenec, ali je šolar, ali je delavec, ali je intelektualec, ali je kdorkoli je. In še nekaj. Rešitve se vedno morajo iskati iz logike. Predstavljamo si požar, vidimo plamen, neka zadeva gori. Kaj bo to hiša? Politika se ukvarja z plamenom. Kakšne barve je ta plamen? Ali je rdeč, ali je rumen, ali je na vrhu plav, ali je zelen in se kregajo. Ja sem bil zelenega, jaz sem bil plavega. Ne ukvarjajo pa se z tem, da bi ta trenutek in zdaj takoj preprečili še večje katastrofe in da bi iskali rešitve, kako pogasiti ta požar, ki uničuje našo državo. Dragi ljudje, bomo hlapci na svoj zemlji. Kot aktivni državljan si tega ne morem dovoliti. Zato sem apeliral vse, se pravi tudi zdaj apeliram, ne dovoliti tega. Dajmo se povezovati, vemo, kdo smo zdravi stajniki, vemo, katere so te skupine, dajmo se spoznati, dajmo skupaj delovati. Mi moramo vedeti, da smo država ljudje in ne politične elite. Gospod Tribune, lahko počasi zaključite. Za zaključek samo to. Vstajniki ne bodo odnehali. Vstajnika se bodo borili tako, kot so se zaobljubili do konca, do zadnjega diha se bomo borili. In bolj, ko nas bote distancirali, večja bo naša moč. Vi morate vedeti, da ena roka nežnega potiska ima težo 5 kg. Če nas bo enkrat kritična masa, vi verjamete si, da se ne želite bijati tega, tudi mi si ne želimo, da bi prišlo do česa takega. Zato rešitve še najdemo ta pravi čas, dokler se še da. Mi še lahko rešimo Slovenijo. Hvala.